Vsako leto 14. septembra sledi slavnostna seja kot neka počastitev praznika naše občine. Takrat se tudi spomnimo tistih najzaslužnejših občanov, ki so doprinesli predvsem k temu, da se naš kraj razvija in pa da se promovira navzven. Letos dejansko podelite tudi županova priznanja, kaj ne? Tako je, županova priznanja se ponavadi podelijo vsako leto, gre pa za priznanje oziroma bolj kot pozornost tem našim občanom. Veliko pozornost dajem mladim, šolajočim, tistim, ki so dosegali izjemne uspehe na športnem, kulturnem področju ali ki so dosegli določeno stopnjo izobrazbe. Naprimer, letos imamo eno doktorantko, sem tudi vesel. Tako da predvsem dajem poudarek na mladih, seveda pa ne izključujem tudi starejših. Vsak, ki doprinese izjemen doprinos k temu, da se, kot rečeno, kraj razvija ali pa da skrbijo za promocijo našega kraja doma ali v tujini, si potem zaslužijo tudi županovo priznanje. Seveda pa tudi podjetniki, imamo kar nekaj uspešnih podjetnikov, tudi letos enega mladega perspektivnega podjetnika, ki je že dosegel vidne uspehe tudi v tujini. Sicer pa občinski praznik je, kot pravite, ne, danes ravno 14. Osrednje prireditve je verjetno ena, dve, ne, se pa dogaja kar več dni skupaj. Ja, občinski praznik praznujemo ponavadi nekako en teden, gre pa za sosledje nekaterih dogodkov na različnih področjih. Vsako leto obvezno na področju športa, potem imamo še tudi razne kulturne prireditve, razna druženja po vaških jedrih, tam, kjer pač so društva aktivna in pripravijo kak dogodek. Ponavadi tudi dajemo poudarek potem na kakšne otvoritve, kakšne pridobitve nove in tako naprej. Tako da malo bolj slovesno v enem tednu v septembru.